Dobar dan, lepo pozdravljeni na mojem YouTube kanalu, z vami sem Andreja. Horoskop, kaj nam prinaša avgust, je zanimiv in začela bom tako, kot vas bo podpiralo vesolje oziroma planeti, zvezde. Avgust namreč prinaša zanimive stvari, vendar vsakemu svoje. Tako da prisluhnite, kateri horoskopsko znamenje ste in pogledamo najprej, katere priporoča oziroma katere vodijo zvezde v ponovno rojstvo. In to ste strelci. Strelci imate z mlajem v 8. avgusta je mlaj, 22. avgusta je polna luna in to sta dve taki večji energijski točki, ko se potem razvijajo energije v dobro. In nove začetke lahko ustvarite predvsem strelci, sreča vas bo podpirala, da se na novo pokažete okolju, da na novo aktivirate tisto, kar ste želeli aktivirati mogoče že v preteklosti, pa nikakor ni šlo. Tako da, če boste vztrajni, podporo imate, da v avgustu izpeljete dobre stvari, z lahkoto boste komunicirali, imeli boste voljo, dovolj energije in tudi podpore, da komunicirate oziroma se pogovarjate na takšen način, da vam bodo ljudje ne samo verjeli, ampak tudi začeli sodelovati. Tako da imate veliko moč, da se aktivirate v dobro. V drugi polovici meseca boste imeli še vedno podporo za spremembe navzven, imeli boste velik vpliv na ljudi okoli sebe, ki ga seveda dobro izkoristite, kajti naklonjena vam je usoda, da naredite en tak lep preboj v svojem življenju. Imeli boste tudi srečo v komunikaciji, tako da predvsem se boste strelci, ne glede na to, ali ste ženskega, moškega spola, strelke ali strelci, dobro razumeli predvsem ženskami in tudi življenjsko energijo si boste lahko dvignili, popravili, si dobro spočili in nekako na novo zaživeli. Tako da strelci, avgust vam je naklonjen. Kozorogi imate tako v začetku kot v drugi polovici avgusta željo oziroma ne boste se mogli izogniti urejanju materialnih stvari. Pluton oziroma vaše znamenje je v drugi hiši astrološki, kar pomeni, da je tematika vašega življenja v avgustu usmerjena v to, kako se organizirati. Kako se organizirati glede doma, glede službe, glede vseh materialnih stvari in smiselno je, da čim manj zapravljate oziroma da čim manj nakupujete stvari, ki niso bile planirane, načrtovane v smiselni smeri. Pluton bo namreč aktiviral Neptuna v vašem domu, kar pomeni, da boste stvari videli bolj megleno, da boste imeli občutek, da morate nekaj narediti, pa potem se lahko zgodi, da vas sistemi peljejo prav v nakupovanje in zapravljanje denarja, ki ga potem ne tako lahko zaslužite. Tako da v drugi polovici meseca avgusta boste poleg tega, da se boste ukvarjali z pospravljanjem, z domom in podobno, boste tudi zelo aktivni v razmišljanju, komunikaciji in novih načrtih. Jasno vam bo postalo, da je potrebno nekaj spremeniti, spremenile se bodo tudi določene energije v odnosih, nekaj se bo spremenilo, da boste imeli večji interes spremeniti tudi vi svoj način življenja, ampak dobro najprej razmislite, potem skomunicirajte in sledite planetarnim energijam, ki vas bodo pri tem podpirale. Vodnari imate v tako celoten avgust podporo za dobro komunikacijo in za dobro ureditev stvari, ki vam pripeljajo obilje. Vodnari boste fokusirani na kreativnost predvsem in na učinkovito služenje denarja. Dovolj imate polovičnih stvari, dovolj imate na pol naredih kakršnihkoli projektov, lotili se boste korak za korakom tega, da zaključite tiste odprte stvari, kar bo precej dela. Tako da vodnari boste dobesedno začetek avgusta preživeli v konkretni organizaciji in pa tudi v sodelovanju z ljudmi, pri čemer je dobro, da veste, da če ljudje ne odreagirajo takoj, ni smiselno pritiskati, kajti s pritiski boste samo podaljšali način sodelovanja oziroma zaplete, temveč je smiselno, da jim podate izhodišča, se pravi, da svoje kreativno videnje, ki ga imate glede njihovega sodelovanja, da jim podate ideje. Torej, če se kje zataknejo poslovni odnosi ali osebni, družinski, je dobro, da se ne jezite, kajti sicer bo nestrpnost lahko hitro pri vas, da se ne jezite, ampak da podate
ideje, način, kako vidite, da bi drug moral nekaj izpeljati. In to bo drugemu pomagalo v vašim odnosih, da bodo lahko šli naprej v teh korakih. Tako da vodnari boste v letu v avgustu zelo aktivni, predvsem v drugi polovici avgusta pa boste srečni, kajti Jupiter in Luna bosta v vašem znamenju podprla sproščeno sodelovanje, tudi blagostanje na veliko in takrat boste veliko bolj optimistični, pazite pa, da se ne boste zapletli v nove projekte oziroma obljubili stvari, ki jih ne boste morali izpeljati. Tako da konec avgusta, nekje v drugi polovici, pazite, kaj govorite, kaj obljubljate, kaj ti obljuba dela dolg in energijsko vas to potem izčrpa, če ne zmorete. To velja za vsa znamenja, se pravi, ko nekaj obljubite in tega ne izpolnite, to pomeni, da ta energija vseeno gre, tja, kamor ste obljubili, samo stvar ni dokončana in vi ste potem brez energije. Tako da vodnari, pozor. Ribe boste imele sproščen avgust, veliko boste razmišljale, ogromno idej boste dobile, veliko boste tudi naredile nekako na umetniški ravni, se pravi, ali se boste začele ukvarjati s kreativnostjo, z določenimi umetniškimi stvaritvami, kajti Neptun se bo spogledoval z Venero in oba in Neptun in Venera sta v bistvu planeta umetnosti, lepote, harmonije in to vas čaka v avgustu. Če se boste posvetili na lepo svojemu življenju, boste deležni lepih darov. V drugi polovici avgusta boste tudi prisiljeni komunicirati, se pravi, karkoli boste želeli realizirati, samo zavedajte se, da je dovolj, da se dogovorite, da potem stvari stečejo. Tako da ribe boste predvsem ustvarjale iz sproščenega občutka in občutka za lepoto. Oni boste imeli v mesecu avgustu malo preizkušen, namreč ne boste želeli biti toliko doma, doma se boste počutili utesnjene, nevredne, ne boste nekako čutili svojega optimalnega talentov, ne boste čutili sebe v svojem optimumu, zato boste radi pobegnili med prijatelje, med znance, najrajši bi šli nekam na potovanje, to bi one v avgustu rešilo zares. Namreč Mars bo v devici in vi si boste želeli narediti stvari na novo, drugače, ampak doma ne boste imeli teh možnosti. Doma se vam bo zdelo, da vas vsi omejujejo, da so vsi strogi, tako pač karte in planeti kažejo. Tako da boste radi pobegnili, lahko se boste dogovorili za obisk pri prijatelju ali pa se boste dogovorili za nove poslovne projekte, samo zato, da se boste izognili domu. V drugi polovici boste izjemno komunikativni, tudi veliko se boste res dogovorili in novi projekti bodo že konec avgusta zahtevali, da se jih lotite, če boste želeli jesen aktivirati v polno. Biki, imate odličen čas v avgustu za kreativnost, za ljubezen, tudi za življenjsko energijo, seksualnost. Usmerjeni boste predvsem v eno tako sproščene veze. Če ste nagnjeni k varanju, bodo prilike za to predvsem v začetku avgusta, v drugi polovici malo manj. Boste pa želeli narediti nekaj po svoje, nekaj ekstravagantnega, nekaj nenavadnega, zato boste uporabili precej ali denarja ali časa, da se boste svoje ljubezni posvetili na drugačen način. Venera vas bo usmerjala v eno tako bolj natančnost, da boste našli ene svoje lepotne dosežke, lahko da boste se odločili za spremembo stila, za spremembo frizure, karkoli takšnega, da si želite popraviti svoje zdravstveno stanje, bo tudi v avgustu zelo dobro podprto. V drugi polovici pa se boste sprostili, malo več se usmerili v svoje zdravje, še posebej, če boste pretiravali v službi. Torej, biki, pazite konec avgusta, da ne boste pretiravali s službenimi zadevami, kajti smiselno je, da se sprostite. Služba vas pa zaradi pretiranega stresa in kontrole, ki jo nosite v sebi, lahko spravi res v zdravstvene težave. Tako da se raje usmerite v sproščene odnose, v sodelovanje in ne pritiskajte na druge, da naredijo nekaj, kar sami ne želijo, ne zmorejo, ne znajo ali pač ni njihovo delo. Dvojčki, imate odlično priložnost v avgustu urediti si svoje odnose, dovolj boste trmasti, da boste vztrajni v tem, kar vam je všeč in podporo imate za vsem,
kako bi rekla, za vse ljudi, da pridete do njihovega bistva oziroma da vi pokažete svoje bistvo. Lahko, da se boste želeli odločiti o nekih novih vezah, ampak ne boste se prehitro odločili, da zaključite, kajti sreča vam bo naklonjena in ne glede koliko bo ljubezni, prijateljstva med vami, ne boste mogli zaključiti odnosa, dokler ni zares zaključen. In ni sedaj čas za zaključke dvojčki, čas je za komunikacijo, čas je za aktivacijo in komunicirajte vsem, kar si želite. Ne misli, da ne smete človeku ali komorkoli povedati česarkoli. Ko ste sproščeni, ko ste zadovoljni s sabo, je najboljše, da razglabljate o vsem, kar vas muči, kar si želite, kar bi želeli se pogovarjati. Dvojčki, to je vaša vrlina, hitro razmišljanje, dobra komunikacija, tako da jo izkoristite v avgustu, predvsem boste imeli odlične odnose, ki se bodo potem tudi na jesen nadaljevali. Raki, imate v mesecu avgustu malo zatišja, imeli boste sicer željo navzven se pokazati, častiti ljudi, se pokazati nekako družabne, ampak energije vam tega zadol, planeti vam ne bodo tega dali zadolgo, samo na začetku avgusta še, potem pa bo čas, da se sprostite, da se regenerirate in da predvsem ne pretiravate. Če boste pretiravali v komunikaciji, če boste pretiravali z izdatki za druge, se pravi z da častite vse ljudi iz pijačo in z ne vem čem, se vam bo to slabo obrestovalo. Tako da, raki, se naučite biti sproščeni in v bistvu sodelujoči z drugimi na način, da dovolite, da vsak doda svoj prispevek v vašo družbo in ni potrebe, da ste vi več kot drugi oziroma da se s tem potrjujete. Tako se boste dobro regenerirali, kajti čas je, da si v avgustu spočijete, da se odmaknete od tistega, kar vas dela nervozne, zamenjali boste verjetno okolje, vidi se na vrste ali selitev, ali premiki, ali pa tudi sprememba filozofije. Tako da, raki, imate priložnost na odprto, bolj na široko pogledati na vse, kar vam daje življenje in ob koncu avgusta boste zelo optimistični, odprti za razno razne dialoge, pogodbe, novo poslanstvo se lahko odpre, predvsem pa novo sodelovanje na podlagi vaših preteklih izkušenj. Levi, avgust je vaš, to veste, se sonce v vašem znamenju, vas cel avgust podpira in v začetku avgusta boste imeli odlično idejo za kako preživeti dobre urice, tudi če boste prisiljeni v delo, vam ne bo to težko, kajti tam se boste sprostili, regenerirali in si pomagali v bistvu s tem, da boste iskreni v vsem, kar počnete. To vas bo reševalo, optimistični boste in videli boste, koliko lahko zares naredite, če sledite samo sebi. Egoizem je tisti, ki se ga levi učite oziroma kako slediti svojim vrednotam v prvi vrsti in to vam bo avgust lepo pokazal. V drugi polovici avgusta boste imeli priložnost spoznati, kaj vas zares veseli, kje se imate dobro, s kom se imate dobro in kaj početi. Druga polovica avgusta lahko, da boste odpotovali ali si spremenili način razmišljanja. Nekaj velikega se bo zgodilo, kar vam bo vrnilo veselje in optimizem vaše življenje. Device, imate odličen avgust, veliko podpore za ljubezen, za romantiko, predvsem v prvi polovici, ne se ustrašiti svojih čustev, ne se ustrašiti strasti, ki bo prišla že kar v začetku avgusta. Začutite od koga in kako vas aktivira energije, ter sledite svojemu srcu in avgust vam lahko pripelje lepo ljubezen, pa tudi lepo napredovanje v karieri. Seveda ni nujno, da je to povezano, ampak sledite sproščenosti in sledite temu, v kar resnično verjamete. Device, imate namreč priložnost v avgustu preklopiti na eno drugačno življenjsko energijo, na bolj umirjeno, na bolj sproščeno in tudi na bolj dinamično, kar se tiče izpolnjevanja vaših želja. Lahko, da boste ženske srečale moškega svojih sanj, moški device pa si uresničili tiste želje, za katerimi ste hrepeneli že od nekdaj. Tehnice imate v prvi polovici avgusta predvsem delovni elan, zato ne bežite od dela, ne se silite iti na dopust, naredite, kar ste želele dokončati
In pa v drugi polovici potem avgusta ste lahko bolj sproščene, če seveda ste naredile svojo domačo nalogo in dokončale stvari, ki so bile potrebne. V drugi polovici avgusta bo Venera namreč v vašem znamenju in boste veliko bolj sproščeni, veliko bolj tudi komunikativni, ampak malo preveč obzirni do drugih, tako da lahko, da boste potem spet izčrpane zaradi kompromisov, ki jih delate zaradi ljudi. Tako da izognite se temu, sledite svoji usodi, bodite malo rezervirane, introvertirane, to je nekaj, kar se je treba naučiti. Tudi za prihajajoče leto 2022. Tako da avgust vas bo tehtnice podprl v tem, da ste bolj usmerjene vase, bolj sproščene in manj se obremenjujete z drugimi. Škorpioni imate v avgustu najprej veliko vlogo pri ljudeh, imeli boste možnost nekaj enih projektov s prijatelji, znanci, da vam bodo pomagali ali pa vi njim spremeniti način delovanja. Velika verjetnost je, da boste tudi vi sami želeli nekaj spremeniti, vendar ni nujno, da vam se bo to posrečilo, kajti preveč ste nekako usmerjeni v to, da mora biti tako, kot ste navajeni. Tako da, ko boste škorpioni spustili to navado, kako naj bi izgledalo določeno sodelovanje, vam bo šlo veliko lažje. Lahko, da se bo to zgodilo že v drugi polovici avgusta, ko boste imeli čas za razmislek in tudi komunikacijo boste speljali bolj na hitro in pa slišali boste končno ljudi, ki v vaši okolici želijo vam pomagati oziroma sodelovati z vami, ampak ne na vaš način, se pravi ne enostransko. Škorpioni, vse, kar morate v tem avgustu doreči ali pa sebe sprostiti je, da razumete, da je pogovor obojestranski, da poveste in poslušate. Če vam bo to uspelo, potem boste naredili velike spremembe tudi v materialnosti in začeli reševati večje stvari, tiste, ki vam najbolj ležijo na duši. Toliko za avgust. Bodite dobro, več o horoskopu oziroma pisni obliki, ne to povedano, ampak malo drugače zapisano, lahko preberete na merkaba.si, seveda tudi v drugih medijih za tedne, mesece, dneve. V glavnem, avgust bo lep, ne se bati zunanjih okoliščin, vsak živi svojo usodo in doživite jo na polno. Hvala lepa za pozornost in imejte se lepo. Nasvidenje.